Ja, odgovor je jasen. Če se vprašamo, ali lahko pri nahodih uporabljamo tudi pri več epizodah nahoda v sezoni sinopred pri otroku, je jasno, da lahko. Če otrok sinopred dobro prenaša, imamo z njim dobre izkušnje, ni razlogo, da ne bi uporabljali sinopred tudi večkrat v eni taki značilni zimski sezoni, ko včasih mame povedo, da se otroci pravzaprav peljejo iz ene epizode v naslednjo epizodo zamašenega nosu in v tem primeru seveda je sinopred lahko zelo, zelo koristna, učinkovita, naravna pomoč. Farmedika, vaš partner pri zdravju.